Tako, danes smo na Veliki planini. Tukaj so zimski meseci še posebej čarobni. Smo pa to lokacijo za našo zadnjo letošnjo oddajo izbrali še zaradi nečesa drugega. Pogledali si bomo zgledno prenovo tipične tukajšnje koče, ki navzven ohranja tradicionalno obliko, navznoter pa je prilagojena sodobnemu bivanju. Tomaž, pozdravljeni. Tale vaša koča je res primer zgledne prenove in spoštovanja kulturne dediščine in me zanima najprej, kakšna je njena zgodovina. Ja, lep pozdrav, dobrodošli. Njena zgodovina je tako kot zgodovina večina koč v turističnem delu naselja Velike planine. Tu se namreč nahajamo. Spodaj imamo razgled iz te koče na pastirsko naselje, tradicionalno, staro. In pa ta del koče je pa že v turističnem delu. Začel se je z arhitektom Vlastom Kopačem v 60-ih letih. Takrat se je namreč oblast nekako odločila, da na Veliki planini razvije tudi turizem. In Vlasto Kopač, mislim, da je bil Plečnikov učenec, on je razvijal potem te koče, arhitekturo teh koč, ki so zdaj zaščitene. Tudi vsaka obnova mora slediti tem načelom, ki jih je Vlasto Kopač takrat zastavil. Poznanje pa Vlasto Kopač predvsem zaradi tega, ker je tudi v tistih časih, ko je bil še, so bili posebni časi v 60-ih letih, so hoteli narediti tukaj velike tiste hleve betonske. No? In on je v bistvu zaslužen za to, da se je ta Velika planina ohranila v taki obliki, kot je sedaj. Planinske koče na Veliki planini so spomeniško zaščitene in zato se je bilo treba pri prenovi držati strogih pravil. Kar pomeni, da ta specifična oblika zelo narekuje notranjost, oblikovanje notranje arhitekture. Ja, seveda, s tem smo bili zelo omejeni, ampak po drugi strani pa sam zelo cenim to arhitekturo, tudi to specifiko Velike planine, da ne dovoljuje drugačne gradnje. Omejitev je več ali manj prostorska, gabariti morajo biti taki, kot so, koče so podbite, to pomeni, da v bistvu zelo malo ravnih površin tukaj, ne, kar posledično pomeni tudi, da rabiš rokodelce. In za večino del na obodih, v spremnih prostorih je to rokodelsko delo, ker je treba pač prave tesarje imeti, ki še znajo tesa, če znajo različne kote loviti, da na koncu lahko v bistvu to narediš. V Kamniku je le nekaj podjetij, ki znajo prenavljati koče in razumejo tradicionalnost oziroma specifike teh koč, pove Tomaž. Druga težava je časovnica, saj so dobri mojstri ponovadi zasedeni in jih je treba čakati. Tretja ovira, ki jo je pri takšni prenovi treba vzeti v zakup, pa je logistika. Zaradi varovanja narave in kulturne dediščine je promet tukaj zelo omejen. Občina izdaja dovolilnice, za katere pa mora soglasje dati tudi pašna skupnost. Vse to zahteva svoj čas, zato mora obnova potekati počasi in z andahtjo, kot bi rekli domačini. Poleg časovnice pa kako se pa kaj finančna konstrukcija tukaj raztegne v širino? Mislim, verjetno je vse skupaj dražje, ne? Ja, absolutno. Precej dražje, kot če bi delal v dolini, ker pol službe gre že, da prideš gor in dol. Ja. Ne? Plus tukaj se ne moreš nič znajdati, tukaj moraš pač vse imeti sabo. Če nimaš, greš lahko dol in prideš naslednji dan. Ne? Potem ni vode. En kup enih izzivov je, ki pridejo s to obnovo. Koliko je imela arhitektka proste roke pri oblikovanju zunanjosti? Ja, arhitektka Mojca Hribar, to je arhitekturni biro Atrakcija iz Kamnika, je imela zelo zavezane roke pri vsej tej obnovi. Prvi zaradi tega, ker je treba slediti kulturni dediščini, tem načrtom Kopača. Vsaka taka obnova pa zahteva ogromno izkušenj, ogromno tudi komunikacije z Zavodom za varstvo narave, Zavodom za varstvo kulture Republike Slovenije in ta usklajevanja in v bistvu potem tudi ta čut za obnovo stare arhitekture po teh zaščitenih načrtih je pri Mojci bil zelo upoštevan in sem tudi jaz vesel, da je v bistvu bila taka. Ja, kvalitetna obnova hiše je za zvedika arhitekta, tako kot jaz razumem stvar, še bolj zahtevna, kot pa delati nekaj iz nič, ker je pač treba vse obnoviti. Treba je star način gradnje dodelati, treba je poskrbeti za nove standarde, kot so izolativni standardi, hidroizolacije, potem povezava vseh sistemov v hiši za varstva narave. To in arhitekt ima veliko dela s tem. Popeljite nas, prosim, z besedami malce po prostorih. Ja, hiša ima cirka 50 kvadratov, ne? To pomeni, da je majhno, vse je majhno.
In ko vstopite, imate prvi na desni strani WC, toaleto z umivalnikom, na levi strani je shramba, kjer so vse potrebščine za živeti tukaj, hladilnik, obešalniki in podobno. Potem pridete v ta glavni prostor, kjer tudi midva sediva, ki je relativno prostoren. Nadstropje je povezano s stopnicami, pridete v nadstropje, tam so štiri postelje, kot se vidi. Ko gremo naprej, na desni strani pridemo do ene zaprte spalnice in levo od nje je kopalnica s tušom. Potem so pa vrata za ven, kjer pridemo do drvarnice. Ho, drvarnica, tukaj se moramo pa ustaviti, ker to ni zgolj drvarnica. V to drvarnico se gre človek pogret na poseben način. Ja, to drvarnica je del te drvarnice je preurejena tudi v preprosto savno, da se gremo potem po smučanju ali pa po hoji po okoliških hribih. V savno se sprostimo in potem mirno zaspimo. Povejte, kakšen izziv je bilo za vas opremljene takele tradicionalne koče? Ja, pri interjerju moje osebno mnenje je, da osnova naj bi bila čim bolj nevtralna oziroma večna. Iskreni materiali in materiali, za katere nekako vemo, da nam bodo odgovarjali estetsko, vizualno dalj časa. Sama osebno ne zagovarjam nekih trendovskih vzorcev, barv, močnih, ker tega se lahko precej hitro naveličamo. Mislim pa, da vsak uporabnik prostora ali pa tisti, ki živijo noter, s svojimi predmeti, ki jih uporabljajo, kažejo neko svojo identiteto, lahko dodajo barve, recimo tudi tekstilni del in v interjerju dosti krat kar pozabimo, ampak ta tekstilni del predstavlja precej velike površine. Če vzamemo recimo zofa, vse blazine, odeje, posteljnine, prti, prtički in podobno, tako da lahko s temi produkti ali pa dodatki, detajli, ki jih sicer uporabljamo, ne zagovarjam nekih dekoracij brez funkcije, lahko precej naredimo svoj preferiran interjer ali pa dodamo nek svoj slog. Tako da v tem primeru smo uporabljali zelo osnovne sive betonske površine, svetu les pa črne detajle za akcent. V tem primeru, koča na Veliki planini, je bilo precej pomembno tudi, da upoštevamo vsa pravila od Zavoda za varovanje kulturne dediščine. Mi smo seveda pri interjerju imeli svoje ambiciozne želje, kot so recimo velika panoramska okna, ampak smo kasneje s pomočjo 3D vizualizacij pa z naročnikom, z gospodom Tomažem, vseeno smo se odločili, da upoštevamo glede zunanjosti to, kar je treba, v notranjosti pa, da tudi ne odstopamo od nekih teh materialov, ki se uporabljajo na Veliki planini, samo da jih interpretiramo na modern način. Kanalizacije na Veliki planini ni, zato predpis veleva, da je treba vsako hišo priklopiti na malo čistilno napravo. Občinska komunalna služba te čistilne naprave dvakrat na leto izprazni in tako poskrbijo za ohranitev čiste narave. Tudi vodovodani. Voda se lovi z streh in skozi žlebove steče v zalogovnike, kjer se filtrira. Del te kulturne dediščine, sploh visokogorske v Sloveniji, še posebej pa v Kamniku, so skodle. Se pravi, hiša je pokrita s skodlami. Skodle ne smejo biti zaščitene, prvič zaradi naravovarstvenih razlogov, drugič pa tudi zaradi tega, ker vsakakršna zaščita bi potem škodovala vodi, ki jo mi lovimo in uporabljamo. In pa kamniška značilnost, se mi zdi, oziroma značilnost teh kamniško-savinjskih Alp je, da so skodle iz smreke. Niso iz macesna, niso iz drugih vrst lesa, ampak so smrekove. Kar pomeni potem tudi na 12-15 let obnove. Elektrika? Elektrika pa je. Elektriko so takrat napeljali, verjeten v sklopu celotne elektrifikacije Velike planine. Zdaj se elektrificira tudi pastirsko naselje, ker je nenazadnje moj oseben mnenje boljše, kot pa vse strehe prekrite z solarnimi celicami. Je elektrika potem tudi glavni energent za ogrevanje? Ja, elektrika je glavni energent za ogrevanje, kadar hišo temperiramo, ko ni nikogar tukaj. Ko pa smo tukaj, je pa pač kamin. Posebej zanimiva se mi zdi tale spalnica, ki je kot en tak leseni kokon, v katerega se zavlečeš. Ja, v pritličju. Mi jo imenujemo kajuta. Ja, seriš, kako kar na ladji. Ja.
poleti včasih tudi jadramo z družino in je podobna oblika, tako da zato ji rečemo kajuta. Je pa to v bistvu ločena zasebna spalnica, ki seveda jo vsaka družina tudi koristi. Tako. No, je pa res, da če se tukaj zgodi en res tak lep in dolg večer, se pa mogoče res toliko že tla malo majajo, ne? Da imam človek občutek, da je šel v ladijsko kajuto spati. Ne bi vedel. Škoda.